Kakšni so prvi občutki po pregledu proge? Ja, prvi občutki so tako, no, moram reči, da je trema kar precejšna. Čeprav sva z Matejem rekla, no, to je reli, kot sva jih že odpeljala kar nekaj in kakšne posebne taktike ne bo, tako da je pa trema pred domačo publiko na domačem praktično. Ta pa ja mogo letiti mim, kurba. To? Po prvih dveh hitrostnih preizkušnjah, kaj ne rečem, začetek je bil kar malo preveč divji, tako da težko sem prebrodil tisto napetost. Ponavadi ta hitreje mine, ne vem, naredila sva ene dve napaki, enkrat sva se dotaknila ograje, enkrat sva se pelala kar en čas po dveh kolesih, ampak v redu, čas na koncu je bil v redu. Drugo hitrostno preizkušnjo Dražgoše sva odpeljala mogoče majčkem bolj z glavo, ampak tudi v napadalnem stilu, no, tako da zaenkrat super zadovoljni.
Kaj Baška? Neč Baško, ej ga, ti še dva triba! Aj ga, bidona! Aj ga! Ajde! Ajde! Gremo! A vidiš na cagar? Vidim na cagar. Cool!